Michael Gray, The Weeknd, točno ob 11.45 na 107.nič in 102.6, moj radio. In danes smo govorili o tem, da klub, rokometni klub Gorenje, Velenje, zapušča dosedanji trener Branko Tamše. In Branko je z mano v tem trenutku tudi na telefonu. Branko, se slišimo, dobro dan. Dobar dan vsem poslušalcem in poslušalkom mojega radija. Branko, to je res, ne, kar se piše po medijih in govori? Ja, vsekakor, da vse to drži, se pravi, da v koncu te sezone mi poteče pogodba in v klubu ne želijo podaljšanja sodelovanja z mano, oziroma so že našli novega trenerja za v bodoče, tako da bom jaz trener do konca te sezone in potem se bodo naše poti razšle. Branko, pa kaj je razlog? Kaj je razlog, da tudi zapuščajo klub poglavitni igralci Gorenja? Ali je, ne vem, razlog zmanjšan fond, si vas ne morejo več privoščiti? Kot vemo, ste eden izmed, kot vas ocenjujejo nekateri športni evropski mediji, eden izmed najboljših mladih trenerjev v Evropi, ki ga krasi hitra, atraktivna, dinamična igra. Se vam je cena verjetno malce tudi dvignila, ne? Lani brez poraza do naslova prvakov. Ja, sigurno, da bojo to ocenjevali tisti, ki radi gledajo šport, rokomet, tudi vsi ostali klubi oziroma ostali funkcionarji v tem športu, so sigurno, da so me opazili. Ampak jaz moram v prvi vrsti reči, da ni problem bil v financah. Iskreno moram povedati, da sam konkretnih pogovorov za nadaljevanje sodelovanja niti nisem imel. Sam sem želel se srečati pred novim letom, kar sem vse tudi s predsednikom in direktorjem. Takrat so mi omenili, da bi počakali še par mesecev, niso mi dali nobenih pogojev oziroma karkoli, da bi se lahko pogajali. Po teh parih mesecih, se pravi pred parimi dnevi, smo se zopet usedli in sporočili so mi to vest, da z mano ne bojo podaljšali sodelovanja in tako smo, bom rekel, nekako zaključili, čeprav še ne, povsem fizično, kaj je ti pred nami je še, bom rekel, najbolj zanimiv del sezone, nekako zaključili sodelovanje potem prvenstvu, ampak jaz sem že takrat dejal novembra, da tudi, če bi mi takrat sporočili to novico, ne bilo nič tragičnega, imel bi pač toliko več, bom rekel, manevrskega prostora, da bi lahko iskal klub kje drugje. Vemo, da v tem trenutku je veliko dobrih in pravih klubov že zasedeno, oziroma imajo trenerje potrebno, tako da možnosti ni prav veliko in prav zaradi tega sem takrat, ker vem, da profesionalizmu je pač tako in se tega tudi zavedam, to je tudi njihova legitimna pravica, da pač sporočijo ali podaljša ali ne in zato pač, kar se tega tiče, ne govorim nobene zamire. Sigurno pa moram reči ob tem, da sem nekako vedel, da se bo ekipa povsem spremenila, prihajajo določeni novi mladi igralci. Moram reči, da smo mi tem igralcem, s katerimi sem delal zadnja leta, omogočili nek hiter preskok iz slovenske lige v nemške, francoske in vse ostale lige, kamor ti naši fantje odhajajo, kar so si z delom v klubu tudi zaslužili. Tu sem nekako imel v glavi sedaj tudi to novo zgodbo s temi novimi igralci. Tudi sam sodeloval pri določenih ukrepitvah, ki bodo prišle oziroma igralci, novačenje teh igralcev, da so se tudi odločili, kaj ti zavedajo se, da se v našem klubu dobro dela, da nič ne prepuščamo oziroma sam ne prepuščam na ključju in to so ocenili za to, ampak žal do te zgodbe ne bo prišlo, treba bo najti drugo oziroma tretjo varianto in jaz upam, da se bo čim hitreje našla. Sigurno pa, da ob tem bi rad rekel, da bom delal do konca maksimalno, tako kot sem delal od prvega dneva. Nekako vemo, da je Velenje, bom rekel, izjemno dobra ekipa oziroma smo postavili letnico tako visoko s temi uspehi, da so vsi želeli in želijo samo zmage, kar je po eni strani tudi prav. Je pa sigurno v praksi to izjemno težko oziroma ni enostavno. Jaz sem se trudil, da zdaj maksimalno trudil se bom tudi naprej. O tem govorim vsakodnevno tudi igralcem, tudi vsem tistim osmim, ki odhajajo iz kluba. Vsi dajo svoj maksimum in to bomo delali do konca, da nekako upravičimo to zaupanje, ki smo ga bili deležni strani rokometnega kluba Gorenje. Branko, pri Gorenju so vam ponudili tudi mesto sedaj trenerja mlajših selekcij. Mislim, mal je to čudna ponudba ali celo malce žaljiva?
Ma, jaz ne bom rekel, da je to žaljive, to je pač v tistem trenutku, bom rekel, neka akcija, reakcija kluba. Jaz sem sigurno to slišal oziroma sprejel, oziroma nisem sprejel, ampak sem rekel, da hvala lepa v tem trenutku, sigurno, da so moji cilji, bom rekel, v tem trenutku višji in da pač si želim narediti korak naprej. Jaz upam, da bom dobil ekipo in da bom lahko delal maksimalno, tako kot sem do sedaj. Veliko sem že rekel, da se vsakim dnem učimo na vsako izkušnjo, tudi tale izkušnja, ki ni, bom rekel, najlepša, sigurno, da je nekaj najgršega v športni karieri, ko dobi človek, bom rekel, nekako odpoved pogodbe, ampak tudi to je sestavni del in tudi tega se bom sigurno kaj naučil za prihodnje. Tega sem že prej dejal, če pa slučajno ne bo prišla nobena ponudba, bom pa sigurno izkoristil to za izpopolnjevanje pri tujih trenerjih v tujini. Imam kar nekaj prijateljev, tudi bom rekel, ljudi, ki me veliko, zelo, zelo spoštujejo, ki so precej dlje v tem športu, ampak so prepoznali v meni določen talent in moj, bom rekel, angažiranje v ta šport, res bom rekel, da iz dneva v dan živim za to, tako bom tudi nadaljeval in bom pač izkoristil, ukoliko ne bom imel kluba, da se bom izpopolnjeval tudi pri teh trenerjih, da bom videl točno detaljno, se pravi, da se bom odpravil tako v Nemčijo kot v Španijo, tudi v Francijo in ugledal kak teden, dva treninge pri njih in sigurno odnesel še kaj pozitivnega za svojo nadaljno kariero. Torej, zaenkrat, če ne veste, kje boste nadaljevali športno pot, tudi te govorice nekaj bilo zabeležiti, da naj bi odhajali na Madžarsko, to ne drži? Ja, jaz bom tako rekel, veste, da dokler ni nič podpisanega, se pravi, nisi nikjer. Jaz moram reči, da v tem trenutku, se pravi, danes se je telefon odprl, vroča linija deluje. To pomeni, da sem sigurno zanimiv za marsikateri klub. Je kar nekaj stikov že, ampak v tem trenutku ni še nič podpisanega. Jaz upam, da se bo to čim prej zgodilo in ko se bo, bom to namudoma obelodanil. Dobro, Branko, najlepša hvala za tole izjavo. Želimo vam, da bo vaša vroča linija čim bolj vroča in da bo vroč tudi parket v Rdeči dvorani do konca tele sezone. Zahvaljujemo se vam za vse vaše uspehe in želimo srečno športno pot še naprej. Ja, jaz bi se tudi najlepše zahvalil vsem vam, bom rekel, tako medijem, novinarjem, ki so me do sedaj in me še bolje podpirali, spremljali. Rad bi se zahvalil tudi, če se lahko, bom rekel, našim zvestim Šaleškim Graščakom in tudi vsem ostalim privržencem velenjskega rokometa, ki so bili z mano, bom rekel, te tri leta in pol. Res, brez njih bi bil ta rokomet drugačen in jaz sem jim izjedno hvaležen. To prenašam tudi v smislu, bom rekel, igralcev in upam, da bojo z nami ostali do konca in da bomo se na koncu še enkrat veselili, se pravi, tistega največjega, kar se lahko zgodi v slovenskem rokometu. Branko, hvala lepa in srečno. Hvala lepa, srečno. 107.nič. Več glasbe. Sedem pika nič. Izbrani hiti. Moj